É tudo uma cinta, né? É tudo uma cinta, né? Ni. Poštovane borke, poštovani borci, naš današnji stanovišni govornik, magistar Boris Saravic, župan općine Rusupe, danas Lesjak, i svi koji ste danas prisutni. Danas sam si dovolio pripeljati sabo posebnega gosta, borca, ki se je boril v tistih časih na tem obmožju. Gospod Alter Šok, ki bo povedal nekaj besed. Predno, ki vas pozdravim, moja želja, da povem, da sem se tukaj udeležil z dobro voljo in z veseljem, da sem še danes živ, pa, da sem tukaj prišel to vaša vas po 66 skordi let. Prvoj vrsti bom pozdravil Ilove horo, vaščane, torej krajane, Ilove gore, ki so še danes živi, takrat kaj je bilo. No, gotovo je še kakšen živ, če sem jaz je še kakšen drugi živ. To je toliko, povem še v imeno naših borcev iz Postojne, ki smo se tukaj odeležili danes te lepe svečane proslave, pozdravim prvo partizanke, partizane, veterane vojne za Slovenijo, mislim, da so tudi tukaj med nami, če pa ni nevega, sem pa jaz, ki sem bil 12-11 dni pod reformo in pod orožjem. No, zelo sem zadovoljen, da res sem prišel nazaj na to Ilovo goro. Hude sem bile, veste, zelo hude. Tam sem bil še otrok in sem bil star pred 17 leta. Ker živo lahko dokažem, poznam suho krajino, veliko kar sem doma z Krasa, bolj poznam suho krajino in belo krajino in je nagovoril, kočijo je to in prisal so se vojitev 45 leta, Hrčice, Ribnica, Rasuplje, gor na Orle, z Orle pa Ljubljano smo udarili. No, toliko, da boste vedeli, in tukaj, ki sem se nahajal, sem bil ljubljanski udarni brigadi, toliko, da boste vedeli. Ne vem, kaj vam če še reč, zelo sem počutil med vami, da vidim še toliko ljudi, in da vidim to zlato Ilovo goro, ki mi je bilo zelo celo življenje hudo in ker je bilo res hudega in veliko žalostnega. In veliko so tudi vsa, ne samo Ilova gora, vse sosednje vasi pomagale nam partizanom za shrano, koliko so mogli. Samo več smo bili lačni, No, tako toliko, še za enkrat, vas lepo, v imenu borcu iz Postojne, pozdravimo, lepo, zdravo, smrt fašizmu! Voda narodu! Hvala, tovarišu Albertu, za te besede. Ne se na koncu še jaz v imenu organizatorja zahvalim vsem, ki ste danes prišli na to prireditev. Posebna zahvala velja našim preboščakom, ki vedno spremljajo to prireditev. Seveda ne morem mimo naše neutrudne voditeljice in organizatorke kulturnega programa Simone Zorc. Ramoš. In pa letos še posebno mi je posebno zadovoljstvo, da se je pri organizaciji nam pridružila tudi močno druženje veteranov vojne za Slovenijo, tako da to prireditev peljemo skupaj, Združene borcev za vrednote NOB in pa veterani vojne za Slovenijo. Upam, da bo to trajalo tudi naprej, tako da bomo na tem mestu gojili to tradicijo, ki smo danes tukaj slišali, da bo to postalo mesto druženja in prijateljstva. Seveda velja zahvala tudi domačinom in še posebej gasilskemu društvu Ilova gora, ki je pripravila po tej prireditvi kratko pogostitev in pa nadaljno druženje pri gasilskem domu. Hvala lepo vam. Takole,
Zdaj bom pa še jaz malo več besed vzela, ker me je gospod Štibernik takole lepo pohvalil. Ampak mislim, da bodo misli, ki jih bom zdaj le prebrala, lepo zaokrožile.